3 kilometers completed. Current pace 1. Kolesarski pozdrav iz Avstrije. Zdravljam vas. Danes kolesarim po Avstriji in čez vikend bom v Avstriji stopil. Evo, Avstrija je znana po takih velikih potih ob glavni cesti. Poglejte to. Gledaj, ob meni je kar prometno, lahko vidite. Evo, Avstrija. All of the gates. Dobro. Gledalci, dragi gledalci, pogledajte tole pot, da bom najte ta klanica. Zdaj bom pa še tukaj do gor, pa tamle gor. Tukaj le, popa. Ja, na sravi že snemam, ampak zdaj smo se malo ustavili za pijačo. Zdaj pa malo gremo naprej, še malo. Let's go. Completed. Current pace 3 minutes 13 seconds per kilometer. Average pace 3 minutes 3 seconds.